Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci. Pravzaprav zasnežen pozdrav, končno smo dobili prvi sneg, radost. Tudi v meni se je prebudila ta otroška radost in moram reči, da sicer ga še ni toliko tukaj v nižinah, da bi se lahko sankali, ampak pustimo zdaj to, pred nami je spet dobra ura, dobre zabave, oddaj play na RTS-u. Z mano je pa že simpatični gost od simpatičnega trija, Ervin. Ervin, lepo zdrav. Kako si? Pa tak, no, malo me zebe še, no. Od vsega tega snega, ki ga je nametalo, sam prihajam tam malo više, na Slovensko Bistrico sem doma, tak da je kar nevarno se tam pri nas vozi, da pravi pohorc. Danes gostimo tudi pravega pohorca, ne? Ervin, mi dva imamo prvo temo, da ne bomo zdaj nekaj preveč tu si besed podajala sem trtja. Reči mi, malo mi povej o tvojem otroštvu. Kako si ga preživel, glede na to, da si iz Pohorja, verjetno dokaj delovno hlede? Ja, v šumi vsak dan žago. Ja, no, ne, sicer tak pestro, pogosto krat sem bil na počitnicah pri omi, no, oni imajo sicer kmetijo, tako da tam sem zelo rad pomagal, no, sicer mi doma več kot pujsa nimamo, pa še to ima ta oma in deda, no. Tak, no, pestro, no, razposajeno. Fajn mi je, no, ker sem odmaknjen malo ven iz mesta, da lahko greš v naravo, na razne sprehode, igrišče je blizu, tudi osnovno šolo smo imeli par sto metrov stran, tako da je bilo super. No. Ja, no, to jaz moram reči, da smo si na istem, v bistvu tudi jaz sem odraščal v enem takem, kako bi rekel, kraju, kjer pravzaprav v Lormanju, no, to je zelo blizu Voličine, ki večkrat omenijo na kakej radijski postaji in se ponorčujejo, ne? Čeprav to ni lepo, ne. Ampak moram reči, da je pa fajn v naravi definitivno živeti, ko pa biti v mesto, ne. No, in kakje dogodivščine sem? Ja, se, zdaj ravno, ko je sneg, ne, se večkrat spomnim, kak sem v otroštvu pogosto krat zraven hiše, je že kar en hrib, no, in smo s sosedom tam vedno teptala progo, ne, in smo se potem dol spuščala in smo vedno z lopato nametala tak snega gor, da je bil en taki skok, ne. Smo bili takrat še navdušenci nad Peterko, ne. In smo pač z navadnimi smučkami skakali, ne, in potem na koncu hriba je tak en previz dol, ne, in sosedi spodnji in ima tak speljano, kako bi rekel, kanalizacijo in odplake, ne. In valjda, ne, proti večeru to malo poledeni, ne, je bilo malo za zavirati, ne, in se lahko sklepate, kaj se je zgodilo, no, odneslo me dol prek in tup noter, kombinizion in vse je bilo črno. Zanimivo, ne, dobesedno pol pada si v... Drek. Čisto kompletno, ne. Ja, no, sej, tudi jaz imam verjetno včasih kako tako prigodo, ampak dobro, z rekom nisem do mene izkušen, to moram priznati. Kaj pa mi povej, glede na to, da si doma iz Pohorja, ne, tam verjetno si imel vedno ogromno snega, ne. Dost več snega je tam, ko pa naprimer tukaj, nam, ne, v Mariboru in to. In kako ste se v bistvu prebijali, zdaj, ko si ti mogel v šolo iti, če praviš, da si mogel v šolo iti, pa to ni bilo tako enostavno, ne? Ja, ne, pogosto krat sem šel kar pešno, čeprav tistih par sto metrov celo z avtobusom vozil, ker je bil šolski avtobus organiziran, tako da sem bil precej len, no. Ampak navadno, ko ni bilo avtobusa, sem jo pač peš mahnil, no, zdaj nisem imel tiste izgore, ne, da bi lahko rekel, da sem predaleč, da ne morem v šolo, ne, tako da to je bilo treba vedno iti, no. Je pa zdaj, tudi ko bom sam že izpit za avto in se vozim na faks v Maribor, je zdaj v teh dneh kar malo problem, ne, ker se pelješ 20-30, ne, ker so ceste bolj tak, no. Pa je že dosti več snega kot tu? Ja, je razlika bistvena, no, pa... Pa par minut vožnje naprej od nas gor še, jaz sem drugače doma na Tinju, če kdo pozna, to je na Slovensko Bistrico, naprej malo še pa je potem že, kako bi rekel, smučišče, Trije kralji. Aha, Trije kralji. To verjetno poznate. Ja, sem se enkrat tam smučal, ja, Trije kralji poznamo. Seveda verjetno tudi gledalke in gledalci poznajo smučišče Sveti Trije kralji, čeprav zdaj delamo veliko reklamo, ne? To bom dobro za uho. ja, zanimivo, no, pol si imel tako zanimivo otroštvo, no. Ja, kar kaka, no. Kaka taka ljubezen glede na to, da so okrog smrekice, pa to se je mar se kaj dalo prikrivati, ne?
Ja, pa no, bom rekel, da se narediti fajn take romantične sprehodi, no, tam v bližini take gozne poti, no, mlini in take zadeve, tako da je zelo pestro, no, tam lahko tudi. Lepo, lepo, lepo. Mi pa se pogledamo njihov video spot. Bel papir. Sem noči napel, vsi v sveč bedim. Rad bi spal, se zavedno dal, a mi to še dano ni. Z Bogom saj se vidi vaše kaj, si zašepetala mi. Ne da bi vedela, da si s Bogom zadnjič rekla mi. Leže bil papir in mar, soze brišem si v dar. Ravna roža tu leži, kjer nekoč bila si ti. To, pišem ti v slovo, da povem, kar vzel je čas. Usoda ni izbirala poti, ko ostal sem brez moči. Z Bogom saj se vidi vaše kaj, si zašepetala mi. Le še bil papir in mar, so se brišem si. Strela poruši mi vse. Boril se bom do konca dni, se v tišini poslovim.